Zahvaljujem gospodin reporter Milan Cempan. Ono naslijedi resnice, pravkar se je končala prireditev na snežnem stadionu, ko se je iz Pohorja kot vsako leto v Maribor spustil Dedek Mraz z svojim čarobnim spremstvom. Bilo je zabavno, bilo je veliko otrok, no zdaj, ko se odpravljam domov, pa vidim tukaj pri spodnji postaji gondole, pije pivo zunaj škrat Bolfenk, pa moram kar pristopiti. Bolfenk! Zdrav, Bolfenk! Zdravo, kaj te pivo piješ? V tem mrazu? Kaj te ti tale si, tudi fruce sem pripelo, ti materna. Ne, pivo, zakaj, kaj mraz mogoče, to ti kup snega, eto, ono tele se pa oblečen, ko majmo dol pripele sedežnico, pa kaj je to, kaka je to preditev, pri ti materne. Pa mladi so bile službe, pa to te stare kretene, ne vem, odkot to vlačijo. Ne vem, ta niti na sedežnico, gori so spili liter černičovca, pa ne vem, kaj se pa pride, sem pa in froci na krilu sedijo, materno, jaz da imam froca, veš, da ga avslezam tu, da mu pihne noc za to sapo. Torej nisi si šel gledat, domnevam, prijedi. Ja, gledo, sem valjda tu zravno, pa kaj je to, palček, poldi, p***kava materna, pa kaj je to? Pa kaj ste zblazneli s totimi, pa kaj ste vi vse, pa čuj, pa se to več ne veš, froci so čist mešani. Pazi se parkla, ker bo prišel, pa te bo prestrašil, če ne boš to pa to narejo. Pol, bodi priden, da bo Dedek Mraz, bodi še bolj priden, da bo Božiček, pa kaj pri p***ki materni, kiri lik še bo. Kaj še, froci so zmešani, ne rovaj si po nosu, p***teno, naredi si kuglo, pa jo štrcni za šolki za vrat, da je bo mati doma mogla z alkoholom dol, ko se zalima. Tak smo včasih delali, pa včasih en lik bil materno, Fonza iz avtobnove, pa smo zadnji teden predno se je dol spustil, ko je res bila zima, celi teden pila, pa se pripravljala, pa vredi deti je bil vsakamo čast, lisica je imel 20 let mlajšo vredi, pa smo izmenično kurla, bolj snil kuro jaz, ko on, ker tak si že bil star, samo bil je dober Dedek Mraz, no veš, kaj ti hočem reč. Zdaj pa pazi parkla, pa te parkli, idi kakat, ker če ne bo parkli prišel, te pa imajo pri 18 sviže hemoroide, če sedi na školki, zaradi železnica za 9 euro mater, li vam vidim. Včasih je bil en, vse kaj, Tito gor, Tito dol, Tito, samo vedlo se, Fonza je bil, pa je prišel dol, pa je bila zima, pa vse skup. Pa se mu je frot znal gor sedo, tisti večer je bil normalen, ne pa da bi itko mamba. Pridno papa je, da ti bo Božiča kaj prineso, pa imajo 7-letni očiščeni 70 kil. Viš, kak si debeli, zdaj pa idi kakat, pa maj hemoroide, pa kaj ste f***jeni. Dajte jim kaj pripada, pa ne jih drkat. A, no nisem hotel glih to vprašati. Pa palček, pa kaj je to bilo na odru, kaki palček, poli vedel sem ga tak splek za spol dolje zažgal, sem rekel, morši p***ti mater, milo t***be. Kaj se špača tu, da me je gledal, sem rekel, nisi bil priden, pa si dobo. En mali se dere, mama lulat, ne moreš tu iti, ker če ne hoš priden, neš detka mraz vedno je, pa kite ne, če naj gre tu. Vsaki petek, četrtek, zdaj ko so sindikalne, veš kaj delajo, tu vse ne, samo lulajo vuni, pa pusti froca, ne se puščije. Včasih smo stali drugemu po nogi, se pa je mrzlo, vse ne smrdi, doma si pa tak daš prata, kaj si hudiči ne perete, več gamat smrdljiva. Ti palček pa vse skup. Ja, dobro, Bolfen, hvala, no, fajn se mej še. Ja, hvala. Še eno pivo. Čka, ti mater na prasec pijane, tak je bolj ti se z alkoholom zato nalivo, mrču mater. Pa dobro, pardon, dobro, da nasveš ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar mar si komu smrdi. My best friend gave me the best.